Hello, čudoviti ljudje. Kako ste? Jaz sem včer prišla domov iz Pariza in danes sem že v Bosni. In sicer trenutno se nahajam na izvoru Sanice. Ful je lepo. Ful je lepa narava tukaj, ful je čista voda in tudi ful mrzla voda. In v teh šestih dneh seminarjev, naprednega seminarja in facilitatorskega seminarja v Parizu, smo raziskovali v bistvu svet entitet, svet, ki je neviden in ga hkrati ves čas percipirate in nimamo v bistvu pojma, kaj z njim narediti. V tej realnosti nam ni dana nikakršna izobrazba o tem. In eno izmed stvari in zavedanj, ki sem jih dobila, je še toliko bolj poglobljeno zavedanje o tem, kako, ko spustimo barijere, ko spustimo zidove, koliko lahko v bistvu prejmemo od vseh stvari okoli nas, ki nam želijo ves čas doprinašati. In trenutno, ravno med tem, ko se sprehajam tukaj po naravi, wow, če spustim zid, če spustim barijero, tukaj je lepote okrog nas, tukaj je intenzivnosti, tukaj je tega, kar lahko prejmemo in nam doprinese, doprinese k telesu, doprinese k bitju, k radosti, lahkotnosti, veličastnosti življenja in pa vsega, kar smo. In moje povabilo in pa tudi orodje danes za vas, tukaj imamo otroke, ki se mi pridružujejo na video, ravno sem imam video, je to, da dejansko spustite barijere, spustite zidove, kjerkoli že ste. Greste ven iz sodb sebe, sodb drugih in vsega, kar se dogaja okrog vas in si dovolite dejansko biti. Kaj lahko s tem ustvarimo? Kakšen svet nam je na voljo, ki gre totalno onkraj tega, kar nam je znano in poznano vsak dan in resnično, kaj vse je še mogoče, če izberemo, da hodimo po svetu in skozi svoje življenje z veliko manj barijer in zidov in si dovolimo biti darilo, kar smo in redko ozaveščamo, priznavamo in si vzamemo to. Hvala vam za to, kar ste in se vidimo v četrtek na orodjarnici. Kaj bi bilo potrebno, da bi moj internet z lahkoto delal? Ker tukaj je tak zelo zanimiv internet. Kakorkoli, uživajte, kjerkoli ste, bodite vi. In spremenite svet. Bye bye.